Europa osebno. Hi, I'm Mario. I'm the founder of Trees of Memory, and since 5 years I'm hiking around the world and planting trees of memories for suicide victims. Mario Diringer je Berlinčan. Delal je kot televizijski novinar in snemal dokumentarce med Čilom in Antarktiko. Bil je tudi predavatelj na različnih medijskih fakultetah v Nemčiji. Well, I describe it always as my big colorful life, which was more sort of a playground, yeah. I never felt that I would go to work. Svoje življenje vedno opišem kot veliko in mavrično, kot neke vrste igrišče. Nikoli nisem s težavo odhajal v službo. Imel sem se za srečneža, ker sem imel službo na televiziji, saj je bila to velika pustolovščina. Hkrati pa tudi veliko dela. Moji delovniki so bili dolgi tudi po 20 ur, če sem snemal dokumentarce več tednov in mesecev. Takrat sem res delal po cele dneve, a vseeno to ni bila mučna služba, bolj darilo univerzuma. A po 20 letih televizijskega novinarstva sem se utrudil. Ne dela, ampak delovnega okolja in slabše kakovosti, takšne reči. Tako da res ne želim več biti del te industrije. The less quality and all those things, yeah? So I really don't want to be part anymore or taking part anymore of this business. V tistem obdobju se je začela izražati njegova 30-letja trajajoča depresija, nepovezana z novinarskim delom. Pa je bil kljub utrujenosti takrat zadovoljen s svojim življenjem? I really had no idea about my depression, yeah? And I had got a funny life. I did a lot of parties. I was really a techno clubbing boy, yeah. Ja, ampak takrat še res nisem imel ideje, da moja depresija sploh obstaja. Živel sem zabavljaško življenje, rad sem hodil v klube. Takšno življenje me je zamotilo do leta 2012, ko se je začela moja utrujenost in ostali nenavadni simptomi. Pozabljal sem jesti tudi, ko sem sedel za mizo, ko sem odšel po hodniku do kopalnice, sem pozabil zakaj. Ko sem po ulici, kjer živim, sprehajal psa, sem zgubil orientacijo. Moj kratkoročni spomin skoraj da ni več obstajal. Najslabše pa je bilo pri vsem tem skupaj to, da ko sem govoril s svojimi študenti, nisem vedel, kaj mi govorijo. Nisem se niti spomnil začetka stavka, če so me med razlago prekinili z vprašanjem. Potem me je začelo skrbeti. Le kaj se tu dogaja? Naredil je tipično napako in za svoje stanje povprašal Google, ki mu je diagnosticiral zgodnjega Alzheimerja. S tem se ni želel sprijazniti, zato je na to pozabil. Vse je bilo v redu, dokler se ni zataknilo tudi pri njegovem zakonu z možem. Takrat se je sesul, neprestano jokal in imel najhujše pomisleke o prenehanju življenja. Pomoč je poiskal na zaprtem psihiatričnem oddelku, kjer so mu diagnosticirali depresijo, ne Alzheimerja. This was a really big surprise for me. And when my doctors told me, to je bilo zame veliko presenečenje. Ko so mi zdravniki povedali, da imam depresijo, sem bil nanje najprej jezen. Grdo sem jih ozmerjal, češ kaj pa oni sploh vedo. Jaz sem pa ja kralj zabav, sonce, jaz sem Mario, jaz nimam depresije. Sedel sem v bolnišnici in jokal in se začel zavedati, da je nekaj pa vendarle narobe. Zdravil sem se 4 mesece, potem sem lahko odšel domov. Seveda sem še vedno hodil na tedenske seanse. I got out of hospital and then the treatment continued with seeing every week once or twice psychiatric. Po 2 letih od hospitalizacije se je njegovo počutje zopet poslabšalo tako zelo, da so ga oživljali. Preživel je in se ponovno postavil na noge. Takrat je živel z drugim partnerjem, ki pa je tudi sam imel depresijo. Pozneje je partner storil samomor in to je v Mariju vzbudilo nova razmišljanja o tem, da bi končal svoje življenje. To be honest, the only thing which kept me back was this idea that I was rescued after my first suicide attempt. I was already. Če sem iskren, je bila edina stvar, ki me je držala pri življenju, dejstvo, da so me enkrat že rešili. Ponovno so me vrnili v življenje. Nisem veren, ampak vseeno menim, da mora biti za tem razlog.
V tem obdobju sem imel neprestano okoli sebe prijatelje, ki so zame skrbeli 4 tedne. A še pol leta po partnerjevi smrti sem se počutil naravnost grozno. Mislim, da predpisana zdravila niso dobro učinkovala. Pojedel sem več tablet kot kdajkoli prej, kadil sem toliko kot še nikoli. To je bil res najbolj grozen čas mojega življenja. I was smoking like never before and it was the most terrible time in my entire life. Čeprav je zaradi partnerjevega samomora čutil veliko krivdo, ker sta se v zadnjem obdobju pred njegovo smrtjo veliko prerekala, je vedel, da mora drastično spremeniti svoje življenje. All of a sudden I had got this what I call a vision, yeah, and it was this thought in my brain. Potem pa sem iznenada dobil vizijo. Bil je glas v mojih možganih, ki mi je pregovarjal, naj začne hoditi peš po svetu. Začel sem kričati pod tušem, kaj za vraga, si popolnoma nor, kakšna neumna ideja pa je to. Stanje se ti spet slabša, potrebuješ zdravila. Naslednja ideja je potem bila saditi drevesa spomina, ampak zakaj za vraga bi jih sploh sadil? Vse to me je pustilo popolnoma brez besed. Potem sem stopil izpod tuša, sem moral sesti. Čez 1 uro sem že pisal to idejo na papir. Something was going on in my brain, yeah, and I had to sit down and writing down what's going on. Tako je nastal projekt Trees of Memory. So far I had got 9 countries more or less. Yeah, I had got German, I had got just a tiny little bit of Poland, then Switzerland, Austria. Po 5 letih sem obiskal približno 9 držav. Bil sem v Nemčiji, malo tudi na Poljskem, pa v Švici, to leto še v Avstriji, na Slovaškem, potem na Madžarskem. Trenutno hodim od severne do južne Slovenije, pot bom nadaljeval v Italijo. Konec oktobra načrtujem, da bom že v Bolonji. Do aprila bo nato sledil zimski počitek, nato bom prišel nazaj do Madžarske in poznaje Slovenije, kjer so ljudje že naročili drevesa, ki jih bomo aprila skupaj posadili. Nato bom svojo pot nadaljeval do zadnje točke, kjer sem obstal pred zimo, pa do južne Italije. Za naprej pa ne vem, levo ali desno, okoli sveta. Next April and then I forward my hike from continuing from Bologna to the south of Italy and then I'm not sure if left or right around the world. Sabo na poti ima posebej prilagojen električen voziček oziroma kolosa in njegova prtljaga tehta približno 100 kg. Šotor, termov, kalonci, veliko juh iz vrečke, hrana za njegovega psa Tyriona, ki potuje zraven njega, oblačila in ostali najnujnejši pripomočki. Njegova pot se prilagaja krajem, kamor ga ljudje povabijo, da tam posadijo drevo v spomin na žrtev samomora ali zgolj klepetajo o izkušnjah z duševnim zdravjem. I can tell them things about how to see life from a different angle. Pogovarjamo se o tem, kako na življenje gledati drugače iz druge perspektive. Kako ga tudi zavestno spremeniti. Veliko ljudi samo poglablja svojo depresijo. Pomagam jim s tem, da delim svojo zgodbo in odločitev, da bom živel. Gre nekako za mešanico pogovora, ki temelji na mojih izkušnjah, in terapevtskega pogovora, čeprav nisem terapevt. Imam pa, kako bi temu rekel, prednost, ki je nima noben terapevt. Izkušen sem v tem. Veste, moj terapevt je velikokrat rekel, da me razume, kako se počutim. Jaz pa sem se zadrl nazaj, nanj, češ, ne, ti res nimaš pojma, kako je. Ti nisi bil na robu smrti, ti nisi trpel zaradi tega, ker si nekoga izgubil, tudi pri depresiji. Tako kot jaz nimam pojma, kako je, če si zlomiš nogo. Nikoli si še nisem zlomil nobene kosti. As I don't have got any idea how it feels if you break a leg. I never broke a bone in my life. V Sloveniji opaža še en problem, tišino v depresiji in samomoru. O tem se tu ne govori. But if you are not talking about what most of the people here in Slovenia do, I experience this on the road. O tem večina ljudi ne govori. To sem opazil ob cesti. Tudi, če ste Slovenci videli moj znak, niste prišli do mene, da bi se o tem pogovorili. Rekli ste, ja, dobro delo opravljaš, do globjih vprašanj pa sem moral priti sam. Spraševal sem vas, če ste kdaj že imeli izkušnjo z izgubo osebe zaradi samomora. Veliko vas je reklo, žal, da ja.
To je res nočna mora, a nihče tukaj ne govori o tem. To je sporočilo za vas, saj ste drugi v svetovnem merilu glede na število samomorov na prebivalce. Če družba ne govori o samomoru, potem tudi ljudje nimajo priložnosti govoriti o tem. About a topic like suicide, then people don't have got the chance to talk about it. Mariju so do boljšega duševnega zdravja pomagale tri stvari: psihiatrična pomoč, zavedanje lastnih sprožilcev depresivnega počutja in predpisana zdravila. Depressants are not a drug. Many people think this is like ecstasy, yeah? Antidepresivi niso droga. Veliko ljudi misli, da imajo enako sestavo kot ekstazi. Ni res. Če imaš depresijo, to spremeni kemijsko sestavo tvojih možganov. Nihče ne ve, zakaj se to zgodi, nihče niti ne zna tega razložiti. Vemo pa, da se to zgodi. In seveda, iz možganov ne moremo vzeti tekočine in narediti testa, kaj manjka, da bi se bolje počutili. Poizkusiti moramo z različnimi zdravili, dokler ne najdemo ustreznega. Takega, ki nam da nazaj to, kar nam je manjkalo. Serotonin, recimo. Potem pa moramo spremeniti življenje, spremeniti življenjski slog, ki nas dela bolne. And so this combination is really very important. And then change your life. Change the lifestyle which makes you sick. I was living before too in a 240 square meter apartment, and having all the things in my life. Prej sem živel na 240 kvadratih in imel vse stvari, ki bi si jih lahko zaželel. Zdaj po zimi živim v stanovanju s 14 kvadrati in sem srečnejši kot kdajkoli. Res vam polagam na srce. Spremenite to, kar vas spravlja v slabo počutje. Še ena pomembna stvar. Živite življenje, ki temelji na vašem bivanju tukaj in zdaj, ter ne na lastništvu in imetju. Če karikiram, lahko imate hišo, velik avto, krasno službo, konja, čoln in vse našteto, pa vam lahko še vedno vse to tudi vzamejo. Če pa vam to vse tudi vzamejo, vam ne ostane nič vaše osebnosti. And if all those things are taken away, then nothing from your personality is left. Mario Diringer je človek, ki na popotovanju po svetu najbolj pogreša kuhati pethodne menije za svoje prijatelje. Je človek, ki se je odločil saditi drevesa, da ljudje ne bi pri spominjanju na svojce gledali v tla, ampak v nebo iskali novo upanje. Pravi, da so drevesa živa in ravno zato je v tem še toliko več simbolike. Evropa osebno.